Živjo plesne zvezde! Danes smo v Novem mestu in presenetili bomo Jakoba iz plesnega studija Novo mesto. Je eden izmed štirih finalistov Šparovega plesnega tekmovanja s plesom do zvezd. In zanima me, kako on skrbi za svojo plesno energijo pred naporno sezono tekmovanj. Živjo, Jakob! Živjo! Povej mi, kako poskrbiš za svojo plesno energijo? Skrbim predvsem doma, ampak imam še nekaj izzivov. No, se bova malo pogovorila, a ne, še glede prehrane. Živjo, jaz sem Jakob, prihajam iz plesnega studija Novo mesto. S plesom se ukvarjam že 7 let. Začel sem z hip-hopom, nato pa nadaljeval in bolj resno se začel ukvarjati z jazzom in showdancom. To počnem že približno 3,5 leta. Koreografije. Za showdance sestavljava skupaj za mojo trenerko Niko. Na treningih sva zelo sproščena, delava skupaj in vsak da svoj košček sebe v vsako koreografijo, ki jo narediva. Prej raje nastopam, kot tekmujem, vendar sem vseeno zelo ponosen na svoj rezultat. 2. mesto na evropskem prvenstvu v hip-hopu. Na tekmovanje s plesom do zvezd sem se prijavil zaradi tega, ker se mi je zdelo zelo zanimivo. Zelo zanimive nagrade, hkrati sem se pa želel preizkusiti tudi v nečem drugem. Naši plesalci imajo poleg talenta tudi ogromno volje, želje in motivacijo ter strast do plesa. Predvsem pa sem ponosna na njihov napredek, ki ga vidim prav na vsakem tekmovanju, še posebej pa na to, da res uživajo po plesu. Za pripravo na tekmovanje je pomembna fizična pripravljenost, psihična pripravljenost, izpiljanje elementov ter seveda ponavljanje plesne točke. No, naš Jakob pa ne zamudi prav nobenega treninga, vedno pride nasmejan, dobre volje in poln energije, prav vsi v skupini ga imamo radi in ga občudujemo, kako pleše. Jakob, tole je bilo noro. Hvala. Evo, imam tlele zate mejkan vode, da se malo hidriraš, pa ene super datle, da ti bojo povrnili malo energije. Doma ti pa svetujem, da potem poješ en uravnotežen obrok. Hvala. Hvala.